Ciao! Isa, tu kaj? Kaj dogaja? To tebi kaj tečno med karanteno? Ali si pridem tako kot jaz pa delaš vsako sekundo, vsako minuto? Skozi? Ne, se je tam vse. V bistvu ful težko delati v tej norišnici vsega in otroci doma in živali doma in ne smemo iti fotkat in... Going crazy! Ampak ajde. V tem času pač nadoknadimo vse te stvari, ki so bile za nadoknaditi. Ali pa tudi ne, kako znameš, kako daj. Pač ta video sem naredila za željo, da dobi kdo občutek, kako dolgo traja, da obdelam eno fotko. No, včasih naši starši, ko se pridejo k nam fotkat, ne razumejo, da pač... No, ali pa nočejo razumeti. Da traja, preden uspeš urediti vse fotografije. In ko si jih moj oče mi zbere 30 in mi po enem tednu reče, zakaj še fotografije niso konec, v času karantene, ko imam doma 3 otroke, ki mi non-stop skačejo po glavi, sem se odločila, da posnamem video, v katerem vam in tudi njemu pokažem, zakaj traja tako dolgo, kot traja, da obdelam 30 fotografij. Tako, ok, pa gremo. No, pa začnimo to našo magično pot v obdelavo fotografij. Fotografijo imamo odprto v Lightroomu in jo prenesemo v Photoshop, ker tam jo bomo obdelovali. Zato naredimo z komand E, ki nam fotografijo odpre v Photoshopu. Potem, ker je fotografija zelo temna, bom jo posvetlila, toliko da vidim, kaj delam. Ker je prva stvar, ki jo vedno naredim, to, da očistim ozadje. Ful me namreč moti tudi, če imam črno ozadje ali belo ozadje, da se vidijo gore razne packe. To je prva stvar, katero naredim. Zato uporabljam patch tool, se pravi z J, izberemo patch tool in gremo korak za korakom in zbrišemo zadeve. Tu imamo na voljo 2 opcije. Jaz kombiniram sam patch tool, se pravi označim, potegnem na stran in tam mi v bistvu sampla, ali pa označim in z backspacom v bistvu Photoshopu povem, naj za content aware filom sam dopolni sliko. Ta način mi je v bistvu zelo ljub, zatega, ker briše črte in razne zadeve brez nekih večjih kolobocij, brez vprašanj. Zelo je natančen pri robovih in v 95% časa odlično funkcionira. Naslednja stvar, ki jo vedno naredim, potem ko imamo očiščeno sadje, je to, da ga zabluram. Zato uporabljam dvojni V oziroma Select tool, stisnem kar na Select Subject, zatega, ker pri ljudeh in živalih načeloma odlično funkcionira in Photoshop mi sam izbere, kaj je tisto, kar meni, da je glavni oziroma primarni subjekt na sliki. V tem primeru, ker je načeloma v osnovi slika zelo temna, je naredil tako srednje dobro službo, srednje dobro job. Spravi, srednje dobro izbral in zatega pač moram jaz popraviti. Ni nujno, da sem zdaj ful natančna, zato ker akcija, katero bom uporabljala na naslednjem koraku, mi tako ali tako razširi moj izbor. In zaradi tega v bistvu ne rabi biti izbor narejen v nulo. Ko imam to narejeno, z Command Shift I invertam selekcijo in uporabim akcijo Expand Blur Duplicate. Ta v bistvu funkcionira tako, da mi razširi območje izbora, zablura ozadje in se skupaj pokne novi layer. Basically. Ko imam to, preverim, kak je naredila, se pravi, sklopim in vklopim layer, zoomam, vidim, popravim, kje, če kje selekcija ne štima, kot bi mogla. In naslednja stvar, ki potem sledi, je to, da slikico združim z Command EM. To pa naredim zato, ker mi zelo ustreza, da imam na koncu samo en background layer. Moti me, da imam milijon layerov, pač moj edit je zelo destruktiven, ampak človek z tega navadi in potem je tako sve. Ok, to sem naredila, potem pa grem preveriti v bistvu, kje je še kaj ostalo, kje je tisto, kar mi Photoshop sam ni vredno zabluro in popravim še vse tisto. Spet uporabljam patch tool, zajajem. Nekako je to moja najbolj preferirana oblika čiščenja ozadja. Tako. Ko sem ščistila ozadje, je naslednji korak to, da ščistim še
packe na človeku. Se pravi, v tem primeru recimo dlake na hlačah, tu ponovno uporabljam incontinental velfil in patch tool. Ko sem to naredila, potem v bistvu posvetlitve teh mojih levelov več ne rabim, ker so bili tam izključno zato, da sem jaz boljše videla, ne zato, da bi jih na koncu mrzela v fotografijo in da bi tam ostali, zato sem jih tudi naredila tako, da sem videla ozadje. Se pravi, level se zbrišem, zoomam ven, da vidim, kak je fotografija in v bistvu mi je v osnovi pretemna. Zaradi tega bom si naredila novi layer oziroma jo bom duplicirala z komandijo in jo odprla v Camera Raw filtru z Command Shift I. Ok, se pravi, tu mi je v osnovi slika pretemna. Highlight se bom znižala, zato ker sem malenkost sveti, shadow se bom dvignila, tudi exposure bom malenkost dvignila. Tako imam to narejeno. Ok, kaj bi še, black se mogoče malenkost dol, tako da popravim kontrast. Pa na splošno white se bi še malenkost dvignila, vendar tu gledam ful, da mi ne tolče ven potem pri highlighti, zato še highlighte malenkost znižam. Zdaj sicer, če pogledam na histogram, vidim, da je fotografija v osnovi podosvetljena, zato bom tudi exposure malenkost dvignila. Ko sem zadovoljna, stisnem OK in pogledam before in after fotke. Mislim, da je razlika očitna in zelo zadovoljiva, zato je spet z Command Shift T ali pa Command M zmrčam. Zumam noter, grem pogledat, kaj sem še pozabila, se pravi spet ponovno z J-jem. Patch toolom, popravim še na obrazu, rahle male mozoličke. Splošno je tako, da pri moških ne popravljamo gubic in podočnjakov, razen če so podočnjaki pretirani, ampak načeloma popravim samo tisto, kaj me res izjemno moti. Vse ostalo pustim, zato ker pri moškem ne rabimo lepe, svetleče, baby kože. Spravi, naslednja stvar, ki me sedaj moti, pa so lasje, ki štelijo okoli. Torej bom vzela novi layer, komandijan, stamp tools, nastavila si bom 10% opacity in približno neki srednji brush hardness in v bistvu potem popravljala vse tisto, kaj me moti. Namreč si tudi šteleči laski okoli so blazno nadležni in kako uredimo to, trust me, fotografija zgleda 10-krat boljše. Sploh pri ženskah oziroma pač na splošnih frizurah je ta oblika pomembna. Zdaj, v tem primeru me je recimo tudi motilo, da se vidi začetek pleše. Pač, če lahko popravim, zakaj ne bi popravila. In zato sem tudi čist narahlo, res 10% decentno šla popraviti oziroma dorisati te plešaste dele. To tako potem vedno zoomam ven, pogledam before and after, če mi je ok ali če mi ni ok. Če mi je preveč, potem z masko odstranim, če mi ni, če mi je premalo, tako v tem primeru pač dorišem. Eto. Tako. Pogledam ven, kaj še kje ne štima. Štima vse, ok. Komandi emergem. Novi layer, gremo dalje. Ok, na obrazu imam kar nekaj highlightsov, ki so mi malo premočni. Zaradi tega sem pač tu razmišljala, da bi bilo mogoče fajn, če jaz to pobarvam. Zdaj, opcije full, lahko bi šla do frequency separation, ampak jaz sem se odločila, da bomo šli barvati. Se pravi, novi layer, samplam barvo kože in prebarvam. Probala sem z hue, pa nekak mi ni najbolj sedlo, potem pač pogledam hue, saturation ali color, kjer je tista, ki nekak najbolj ustreza. V tem primeru sem se odločila za color in pač obvezno moram znižati tudi opacity, ker drugače je preveč. Before pa after. Eto, vidimo, da je zgledala, kako da je bilo malo modro. Zdaj pa pač ni, zdaj pa je bolj barva kože. Ja, highlight še vedno je, nisem ga izbrisala, ker se mi zdi pomembno, da ostane. Vse eno pa pač mora biti tak. Tudi moji pen zvuki so ful smešni, v bistvu zdaj editam na posnetek. Kaj nisem rekla. Ok, se pravi, vedno zoomam ven, zoomam noter, da vidim, kako gleda na velikem ekranu. Fora pač v tem, da ko editamo, gremo ful prehitro v sliko, v sliko, v sliko in potem se zgubiš v nekih detajlih, ki so popolnoma nepotrebni. Ok, naslednji korak, ki ga vedno naredim,
je pa Liquify, ok, ne vedno, ampak 90%, pa ja, otroci so izjema po moje, pri katerih tega ne delam, ampak načeloma z Liquify vedno popravljam, ali so to, ne vem, mogoče kakve bunkice, ali so to kakvi obročki, ali so to samo lasje, katerim je treba pač popraviti obliko. In tudi pri Markotu sem se odločila, da je treba vse skupaj malo popraviti. Torej, zazujem, zoomamo noter, v imamo Liquify, se pravi ta braš, ki nam spreminja. Potem popravim malo obraz, tak. Ekola, pogledamo še na lase, tu še treba malo. Zmanjšamo velikost braša, takole. In potem te na vrsti trebuh, zvečamo braš, tako, popravimo noter, ekola. Tak, še malo roke, super. No, in potem pogledam, kam me še moti. Aha, noga mi je še malo zmanjšam. Potegnem nogo še malo noter. V redu. Pri moških načeloma ne delam nekih drastičnih sprememb, mogoče malo trebuščka. Načeloma znake debelosti zmanjšam. Ok, P nam daje before pa after kot preview. Vidimo, da je boljše, smo zadovoljni. Ok. Tu imamo spet, ker imamo novi layer, vidimo lepo, eto, before pa after, no, after izgleda boljše, command E in ostane. Kot naslednjo stvar sem opazila, da je imel na hlačah neki flek in sem si rekla nič. Gremo mi to probati zadati v stran z isto metodo, kot smo jo uporabili prej, se pravi novi layer, samplamo barvo in gremo pobarvati. Tako, vendar pač, ko to barvam, se mi zdi, da kaj dosti se ravno ne zgodi. Tako da, imamo pogledati, ni razlike, tudi če spremenimo na saturation, recimo na hue, v bistvu ni nobene razlike. Za sigurno bom še zoomala ven, da potem v bistvu to pogledam in ne, še vedno se vidi. Tako da, ta layer zbrišem, na ta način ne bo šlo. Ok, po naslednja stvar, ki se spomnim, ki jo lahko probam, je patch tool, content over fill, ampak po delih, zato da mi ostane pregib. Tak, no, to pa naredi tako, da je treba. Recimo, content over fill je ful uporaben na strukturah, zato tega, ker naredi točno črte dalje, točno vzorce, v bistvu ponovi ful redko, naredi kaj narobe. Medtem, ko pa če bi patchala, bi pa sama mogla točno vid vzorce, da potem nimamo neki viki vakar. Torej, spet zoomam ven in pogledam, kaj me še moti. To, kaj zdaj potem vidim, da mi je pri nogi spodaj ostalo še kot neki gradient, ki ga pač moram popraviti. Spet gremo nazaj, patch tool, content over fill, nekaj da bo tak, ok, patch, pa če ga potegnem, pa naredi ful boljše. Ok, super, to je to. No. Pa pogledamo, kaj še. Aha, našla sem še sivi las. Eto, tega damo stran, content over fill, spet, da se ne akvarjam z linijo las, drugi content over fill, imamo, tu so še neki tri laski, eto, super. Potem, ko imamo to, pa, tu še en mozolček imamo, moti drugi mozolček. Ok, to je to. Lakica. Ok. Naslednja stvar, gremo na oči, spravi, posvetlimo oči, zato imam tudi akcijo. Zdaj, to lahko naredimo spet na več različnih načinov. Recimo, da uporabljamo kar vse, potegnemo sredinski krv malo navzgor, naredimo masko, jo invertamo in z brašom potem lepo barvamo noter. Druga opcija je, da imamo naredno akcijo, ki nam pač na drug način to naredi. In jaz sem pač preprosto vzela akcijo od mojega pretragega Grege Bohinca, ki je pač pripravil cel paket akcij, ki jih uporabljamo v studiu za retušo portreto. Ne bi rabila uporabljati, ampak preprosto sem lena in mi je lažje klikniti tisti en gubek in na ta način naredi celotno zadevo. Mislim, da sem tu, ko sem to delala, imela selektan en drugi del in se zato dejansko sploh ne vidi.
Ampak načeloma imam 50% dnev 50 in potem na koncu še, da se vidi. Naslednja stvar, ki jo naredim, je to, da poostrim oči, ker jih dodatno s tem poudarim. Spet imam akcijo, ki definira vse skupaj. Delam na 100% opacity, ker mi oči popnejo ven. In zdi se mi pomembno poudarjati tiste stvari, ki jih pri človeku oziroma pač pri portretu želiš poudariti. In pri ljudeh in živalih recimo so pač oči mesto, ki ga vedno absolutno poudarim. Ok, se pravi, zoomamo ven, vidimo, kaj še znaredit. Ok, ozadje. Se pravi, izberem ozadje, ki se mi zdi, da bo pasalo, recimo tega, ga obrnem, z shiftom se recimo obrne lepše, ga vržem ven, potrdim in potem pogledam, na katerem blend modu mi ozadje kot tako samo ustreza. Načeloma funkcionira screen ali pa overlay, včasih tudi soft light ali pa color dodge. V tem primeru pa sem se odločila za overlay. Tu gledam ozadje, ne osebo. Ok, izklopim overlay, grem na background, selectam subject, se pravi spet v, popravim selekcijo. In ko sem to naredila, tam, ki imamo to, popravim selekcijo. Tukaj sem malenkost bolj natančna. Ok, vklopim nazaj ozadje, kliknem na masko, selektan del mi zmaskira ven, prilagodim opacity in potem je samo čas, da še popravim robove, tisto, ker pač nisem bila pri selekciji najbolj natančna. To bomo imeli kar en quick forward, se pravi v maski noter samo pobrašam ven vse tisto, kaj mi ni ok, oziroma dodam tisto, kaj sem recimo pozabila dodati. Oziroma dodam tisto, kaj pač sem prepreljena, da bi smaskirala. Oziroma pač dodam tisto, kaj mi je še manjkalo. Takole. Ok. Ko imam vse skupaj narejeno, popravim še malo pri nogah, da tam ni toliko backgrounda, kot je zadaj. Vseeno, da še imamo vedno nek občutek prihoda. In naslednja stvar je vinjeta. Zato že imam tudi narejeno akcijo. Edino pač imam dve akcije, te pa ena je na normal, druga na soft light. Ali še imam blend mode na soft lightu. Vzamemo 100% mehki braš, mislim, vzamemo najbolj mehki braš in zbrašamo sredino, tako da v bistvu vinjeta samo ob robovi. Potem pa se mi je nekako zdelo, da kaj to vem, nekaj manjkalo še fotki in sem probala, kaj od barov bi dodala. S tem, da nisem hodila plivati na celotno fotografijo, ampak samo na ozadje, ker je bilo pač tako sivkasto in ne, dolgočasno. In zato sem najprej šla v Color Lookup, kjer imaš defaultne stvari, ampak to mi nekako nič ni prav sedlo. Zato sem potem zato sem ga zbrisala. In sem šla pogledati v fotofilter. Že ta prvi warming filter, katerega sem načela imela v glavi, je bil super, ker je dodal tisto malo rjavkastega oziroma oranžkastega v ozadje, kar se je načela povezalo z stolom. Tako, to je načela bi moj edit. Potem pa na koncu vedno dodam še svoj podpis. Saj se mi zdi watermark načela pomembna zadeva, kljub temu, da recimo v naš metadata že noter vnesemo, kdo smo in sprej, kdo je fotografiral, kdo je editav, ki je fotka nastala, ampak samo tudi watermark, mislim zdi, da je nekaj, kaj mora ostati. Moji watermarki so taki, da se proba čim bolj blendati v fotko, da ne motijo. Pri takih portretih na enobarvnem ozadju je to pač vedno tak. Tukaj recimo mi je najbolj sedla oranžna barva, tako kot je bil stol, dala sem ga spodaj, pač lih toliko, da je, ampak še vedno prva stvar, ki pogledaš, ni moj podpis, ampak je oseba na sliki. Nikoga ne pustim na 100%, ampak se pravim, lepo, subtle, da tam. Sranimo takole in tu se nam updata in si lahko z before pa after, da se samo preklikamo levo desno, v bistvu pogledamo, kaj smo sploh naredili. No, tu sem se potem še spomnila, da sem pozabila popraviti barve za eno opcijo, da grem nazaj v Photoshop, ampak ker sem prelena, pa ker to lahko naredimo v Lightroomu, nisem. In sem šla v Color tab, v Develop mode v Lightroomu in pogledala,
kje je tista barva, ki me moti. Načamala to modra. Se pravi, vedno potegnem najbolj navzgor, da vidim, kje sem in potem primerno znižam saturacijo. Tudi viola je bilo to nekaj noter, tako da sem potem tudi to znižala. Nekako me je motila ta modra barva v hlačah, pač fuj mi ni pasala. Če je suknič siv, naj bojo tudi hlače take. In to, before pa after. In mislim, da nam je kar vedo uspelo. Tak, to je bilo zdaj hitro in fast forward, kako jaz editam recimo en čist tipičen navaden portret, ki gre skozi hitro in na katerem ni dosti dela. Ampak kljub temu, da ni dosti dela, porabim na tako fotografijo to 20 do 30 minut. In glede na to, da sem pri snemanju tega screen recorda, se pravi, kak sploh editam, otroci zmotli vmes trikrat, je obdelava celotne fotografije trajala 45 minut. Upam, da ste se z tega videa kaj naučili, da vam je karkoli pomagalo, da ste našli kako novo bližnico, da razumete, zakaj je pomembno fotografijo obdelovati in tudi, če od staršev potem dobimo sporočila kot prosim, pošli mi vse neobdelane fotografije, ker jih bom v Photoshopu obdelal sam. Pač globoko vdihnemo in izdihnemo in si vzamemo spet dalje čas, da obdelamo druge fotografije in jih pač pošiljamo malo po malo. Tak pač to je, ko si starši izberejo 30 fotografij in pač to malo traja. By the way, je kdo opazil, s čem sem delala. Tak, ne najdem svega pena od tablice. Mislim, da je ostal na drugem koncu Slovenije. Kar je malo shit, ker zdaj ne vem, kako bom editala fotke dalje. Ampak kaj, glavno, da je nastal video in da glavno, da se kdo iz tega videa kaj novega nauči. No, vsaj upam, da se boste kaj naučili, ker če se niste, če nič drugega vse vete, kako jaz editam fotke. Sedaj ste pa na vrsti vi, povejte mi, kako se vam je zdel video, vam je prišla kakaj informacija od tega videa prav. Ful bom vesela, če mi lajkate video, ful bom vesela, če se naročite na moj kanal, če ga pa delite, pa toliko boljše. Mogoče se še vaš kolega ali prijateljica nauči kaj novega v zvezi z obdelavo fot. In če od Grega dobim dovoljenje, vam spodaj nalepim še te tri akcije, katere sem jaz uporabila v današnjem tutorialu. To je bilo to, Isa sem vas z vami in čau!